Gospod minister, kje in kako vidi država komunalno infrastrukturo kot priložnost za investicijski razvoj? Mi vidimo potrebna vlaganja, ki pa seveda se bodo izkazala tudi znotraj gospodarske aktivnosti v Sloveniji. Preko tega tudi zagotavljamo skoraj 640 milijonov evrov, večino tega je kohezijskega denarja in do tega je pa tudi slovenski proračun. Tisto, kar je pomembno, je, da se zavedamo, da bodo velike potrebe tudi naprej, skupaj z gospodarstvom, z komunalnimi skupnostmi, z občanami in stroko pa bi radi naredili, da bomo denar, ki je na voljo, uspešno črpali na način, da bo tega korist tudi za državo in državljanke in državljane. Druga tema danes je bila pitna voda. Bodo naslednje generacije še lahko pile vodo iz pipe? Ja, in mi se bomo trudili, da bo tudi ta voda še naprej javna dobrina in zato je seveda posebna pozornost ne samo kdo je lastnik vodnega vira, to tako in tako tudi po vseh zakonodaji mora biti tudi v Sloveniji javno dobro, torej nek način državljanke in državljanov, tudi upravljanje za tako pomembno dobrino, kot je pitna voda, mora biti javno upravljanje. To ni področje, ker se lahko išče dobiček, to mora biti področje, ki je v posebnem družbenem, torej javnem interesu. Gospod Kramžar, kateri so najpomembnejši zaključki okrogle mize oziroma posveta komunalna infrastruktura priložnost za investicijski zagon, ki je danes potekal na gospodarski zbornici Slovenije? Torej danes smo izhajali iz hodišča, da je infrastruktura zelo pomembna za izvajanje vseh storitev na lokalnem nivoju, kot so ravnanje z odpadki, vodooskrba in pa odvajanje in čiščenje odpadnih komunalnih voda. To je pravzaprav pogoj za te dejavnosti in storitev, ki jo danes izvajamo, je na bistveno višjem nivoju, kot smo jo včasih. Ugotovili smo, da nam nekaj od te infrastrukture manjka, se pravi, da jo moramo še zgraditi. Nekaj od te infrastrukture, ki jo pa že imamo, je pa nekoliko slabše vzdrževana. In ravno te potencijali, ki izhajajo iz teh dveh ugotovitev, pomenijo zaključek tega posveta, se pravi, izgradnja te nove infrastrukture in pa vzdrževalna dela na obstoječi infrastrukturi, ki je, kot sem rekel, pogoj za storitve, je potencial za nek investicijski zagon, ki ga ta trenutek v državi še kako rabimo.